delalo, ne, so žarnice recimo požele s tistim srpom, pa prej gospodar s koso, ne, in so poratali take lesnoti, potem se, so se naredile kupice, da se to posušilo. Pravi klas, ja. Ja, potem se je to omlatilo in smo dobili recimo tako ležita razno razna. Mi smo pač to zdaj pač malo prikazali, koruze, ječmena, pa take zadeve, tako da je, je v prikazi zdravo. Lahko kar sodelujete, če hočete. No, in je to pol takle recimo ratalo to zrnje, ne, po mlačvi. No, na to pa pride pol, tole je malo skulptura mlina, ne, tu se pol vse skup tole zmleje, ne, in potem nastane tole moka, ne. To so razne moke, recimo polnozrnata, pšenična bela, pšenična črna, koruzni zdrob, pšenični zdrob, koruzna moka, potem je tak pirina moka, to so stare sorte, ajdova moka, ne, to je najbolj zdrava moka. A ta moka, potem so pa bolj produkti. Ti produkti smo se pa tak dogovorili, recimo, jaz sem tole zadevo bodo, ne, in sem pač tam rekel, za kira zna kaj peče, ali pa če ve za kira, da je zna kaj. In pol je rekla, ena vredo, ena zna beli kruh, druga zna črnega dobro, tole je gospa Vilma naredila iz turistične kmetije Urška in tak naprej vse piše gor. Tole je ona gospa Fajglova pipca tamle, zna najboljše krope na stranicah delati, nobena toliko dobro. Ne, tale drobna peciva je moja sestrična Silva Hrovat naredila gor 13 sort, tako da smo šli eno pa drugo prositi, kira kaj zna, in da smo pol pač to nadevali na mizo. Ne, takle pol tudi tole je naša blagajničarka tole spekla, tele pol je tole tamle ena smuška Jožica, ne, Šmit se piše, je tole, tele rezance ona prodaja na tržnici v Ljubljani pa v Mariboru. Na tole je tudi, recimo, so naše članice pekle nekaj, Nada Sudin tamle dol. Tole je od mojega kolega žena naredila iz Zreč. Pjavž Darinka, to je gore na Uriskova, tole je gore iz Male gore, tista lepotica. Tole še je moja žena in malenkost prispevala zdravn. To pa težko gledati, če še nisem... Potem je tista le iz Male gore, tole je Lucija Cölfer, tamle, ki ima vrce čez, oziroma vrce vzgojiteljca je, ne. Tole so taki kruhi, polno zanati. Kjera, se prevečujem, kjera je, ko ste rekli, da je vzgojiteljca? Cölfer Lucija. Aha, Lucija, jaz poznam, ja. A poznate? Moja sodelovka. Ja, drugače, gor iz Gorne vasi, ja. Kaj delam, ona pa tu, ja. A, ja, vi, ja, ja. Vi ste tudi zgodilica. Ja, tudi, tudi, ne? Tudi. Pa Jolando poznate, ne? Potočnikova, veste, ona vam je pa šepica, ne? Ja, ja, ja. Ja, prej je bila tule. A ne? Pa, ja, pa mor zrame. O, škoda, o, škoda. Tako da je rekla, da bojo še jutar, zjutraj v 8 pripelali v trojko. Maj, aha. No, takole, tole je pa zdaj... Dobre čebele, ne? Čebelarje, to je pa gospod Žvikat, ker je že dolga leta sodeloval tudi z nami, dolje, kot je, se pravi, društvo pasenskih malih živali Slovenske Konjice, če vam je kaj znano, ne? Smo imeli tam dol en dom in je on tudi gor sodeloval, tule ima pa kup izdelkov. Kaj to je, gospod iz Mizarske? Tako, tako. Poznam. No, vidite, evo se. Vse se poznate, gospod pa verjetno poznate. Tule so žive čebelice v panju. V enem takem lepanju pride do 18.000 čebelic, tule notar jih je recimo 10, ne? Čebelice, ja, pridno nabira, 10.000 jih je tu, drugače jih je pa 18 v takem panju, ne? In tule ima gospod tak narejeno, da recimo čebelica preleti skozi, pa si skozi mrežo potegne nogice in potem pride tale cvetni prah. No, iz tega cvetnega prahu se pa marsikaj pol predela, ne? Notar potem tudi, recimo, matični mleček, ne, ko one zadelajo pa razkužijo in to vse čebelari spretno izkoristijo, pa potegnejo te izdelke pol ven in je to odlično zdravilo. No, tu je pol iz tega vse mešanica, tako da dobite vse vrste izdelkov, ne, lahko tudi probate tamle, če hočete, tole imate žličko, ne, gospa. Pa lahko probate, te vidi, kak je, to je, lahko tudi kupte, ne, kupte, kak me. Potem pa
To je vse biološko, ekološko. Tu je ekološko, naravno. Ekološko, naravno. Lejte, oni čebelice peljejo gor na hribe, na pašo, tam, ko je čisti zrak, ni to nekje ob cesti. Ne? To je pa pridelki zlatega griča, slovenske konice, vam je tudi znano. To so skoraj stoletni stroji, od tam. Aha, iz ja. Zlatega griča? Zlatega griča, sem, je mislim, da sem jih videl, ja. Kolega Sašo. On je šef? Je šef, ja, vinarskega dela. In smo se z njim zmenila, tako da nam je. Super. Vse to je zdaj v bistvu razstavni eksponat, že, to ne? To je razstavni, ja, letnik 30. Sicer je pa še vende funkcionalno. Ja, to še je funkcionalno, lejte, to gre na roko, ne. Tak so včasih delali, ko še ni bilo stroje, ne. So pač preventivno s temi stroji upravljali. Ja, da nedavno smo stojili zdaj, no? Ja, saj gvar moja mrežca, tako da zdihajo, drugač bi se tako zadušile. Lasom letimo. A ne. To je zihar na tijelu. Se pa niso jezne, ha? Se ne bi mende. Ne, ne, ne. Res je, prav tam, da je, ja. Če bi jih takle spustil, bi mi zihar bi napikal. A ja, bi? To kot je popovojim zaradi ti, ne? Tukaj energija imajo, če takle gledaš. Električna energija. Ja. Trenje. Ena čebelica preleti približno 8 do 18 kilometrov celo pride na dan. Ne? Ona gre z cveta na cvet in če to vse sešteješ, je tol kilometrov na dan naredi. In to so posebej. To so čebelice delavke, ki nabirajo med, potem so ene negovalke, druge so stražarke, točno, ne? Ja, in potem so pa troti pa matica. Ne? Tam imate vse, ja, recimo, razloženo, kak, ne, ko leže jajčeca in pol so tiste bube, pa te zadeve in pride pol do konca do čebelice. Ne, tista mislim, pa pol pride čebelica delavka. To bi bilo fajn za otroke, da bi videli. Ja, gledajte, jutri pridejo. Jutri pridejo v 8, če se pove. Ja, ja. Super, fajn, da pridejo. To je za en grad na priložnost. Tako. Ja. No, tukaj je pa vinarska razstavite, smo malo prej. To obsojno. Malo prosli zlati grič, da nam je presočeno pomoč. Gospod Sašo, ki je direktor kleti, oziroma te glavne targate, danes pa te, ja. 14.5. Do 14. leta, drugo leto. Ja, tole nam je posočeno te stroje, so 1330, tole je pintrilni stroj, takrat še z azbestom glonota, ne. Potem je tu flaširanje oziroma čep. Vzemete, če ne pa pridete, da še pomite jih. Za vaške rute? Ne, za mojega brata ima florat vanilijo. Von vanilije, vse kaj vanilija je fantastično. Te pa tako jaz. A res? Vse kaj je vanilija. V avtu diš za avte vanilije. Nič druga ne vidi vanilija. To ti je dobro, jo ne? Škapa v cisterni. Pa majte iz cimer, ne? Vidite pa cimer, ja. Vidite pa tudi značevanje za koga kroj, pa takle. No, tule smo pa takle priredili na sedjarsko razstavo. Smo pa to stare sorte potegnali skupaj. Pa smo tole predložili. Je cimer, dve lečke, kjer. Carjevič, tole Bobovec, ne? Osmač, Ledarca, Kamada, Krivo Pecel, to so vse. Ananasovke, to je že bolj, bi rekel, med novejšo sorte, dolenska ovošenka je stara sorta, šampanska raneta, potem je laparka, mošanca, to tudi, londonski pepi, zlata paramena, jabolko Carjevič, to smo že rekli, ne? Ne poznam londonski peping. Ja, to je stara sorta, to je zelo stara sorta, ja. To pa rumena jabka rata, ne. Kaj je to tak stara, ko mošančka recimo, kaj so tudi stara sorta? Ja, malo mlajša.
Ampak sodi med stare sorte, ko sem knjige gledal, ne, sem zasledil, da je to. Ja, ker jo ne poznam. Ja. Tak je malo, ko jo pogledaš, je podobna oni kutini, tak na brzino. No? Ja. Potem je pa tu Bamanova raneta, to je tudi stara sorta, ampak eni so kar rekli raneta, ne? Ampak so pa več vrst je, rekli, zlata, paramena je tudi neke vrste raneta. Ne? In so to pa rekli, pa poimenuje se pa prav slovenski zrat. Povejte mi nekaj, in granatno jabolko spada v... V vrste... Jabolk? V vrste jabolk, ja. Aha. Sej, zato je jabolk. Ja, zato je jabolk. Ja. Iz drevesa je, ampak je nekaj posebnega, ne? Ja, ja. Drugače je to noc značilno, se veta, ko ima tiste košice, deče pa ti zadeva. Vem, poznam, ja. Poznam. No, tu so pa zdaj naprej so pa novejše sorte, ne? Jona Gold, to je novejša, Mocu, to je tudi, ne? Pa tole Elster, Topaz, to je zelo okusna jabka, se pravi Stark, Desero, ne? Pol je tam nektarina, pol je tole Grandsmith. Nektarina, to je tudi, to spada vrsto jabol. To je križanec med breskvo in slivo. Sliva. Med slivo in breskvo je križanec. Ne, ne med jabko, med slivo in breskvo je križanec. To pa prvič. No, kruške so tudi, ne? Tako poznam zlati delžis. Ja, zlati delžis je znana jabka, ne? To je vse znano, ne? Viljamovka je tudi znana, ker šnap zgor nalijajo bolj. Rdeči delžis, viš, tiste... A tete rdeče delišeco, odnotraj tudi rdeče, ko je ogrezno? Ne, zelena, ja, majčkan, ja, majčkan tak na roza. Malo na roza, ja. No, tu so pa pol razna zelišča. Zelišča, recimo tole je iz turistične kmetije Kalan, iz Kozjanskega. Smo tudi pol na internetu najdli tole kmetijo in sem jaz kontaktiral s tem gospodom, sem rekel, če lahko par nesejo tole malo sem, da malo pokažejo in so nam tole razstavili. Ne? No, tule pa gobarska razstava, smo pa lejeli vseh koncov, pač tam nesejo, lejeli bolj slavo rastejo,